Mir na brežinah njenih voda. Jožica Pavlin, slikarka. Danes je ni v galeriji dvorane v parku. Tu z nami in ponovno z njenim starim krškim mestom so njene slike. Jožica Pavlin je na nujnem obhodu, ki se ga ne da preložiti. Kmalu spet pride. Takrat bo več sonca, pa tudi kakšna stopinja višje. Jožica Pavlin je vzgojiteljica v pokoju. Svoj poklic je upravljala v vrtcu v Krškem. Kjerkoli v svoje mesto se pojavi, povsod jo prepoznavajo sedaj že odrasli njeni otroci. Ustvarjalna vzgojiteljica med otroki, zasebno pa že več desetletij slikarka. Število razstavljam, ne šteje jih več. Pravi, da ni pomembno. Štejejo namreč poteze čopičev, odtenki baru, šteje srce. Na platna je prenašala svoje doživetja z otroki, tja je prenašala cvetje, travnikov in gozdov, ki jih je prehodila po dolgem in počez. Staro mestno jedro Krškega, kot mesto njenega otroštva, ji je še posebej drago. Ja, tudi vedute njenega mesta so preplavile njena platna. Danes je aktivna članica likovne sekcije Kulturno-umetniškega društva Liber iz Krškega. Jožici Pavlin čestitamo za ustvarjalni uspeh ob tej slikarski razstavi slik, vsekakor pa ji želimo vse dobro ob ravno na današnji dan njenem življenjskem jubileju. Ves čas njenega ustvarjanja jo spremlja umetnostna zgodovinarka in kustosinja Alenka Černelič Krošelj. V izjemno čast si štejem, da tudi tokrat predstavljam oziroma nekako vam približujem delo Jožice Pavlin. Namreč Jožica Pavlin je ena izmed tistih neumornih likovnih ustvarjalk, ki nekako nenehno dela in seveda je tudi toliko pogumna, da ves čas svoje delo predstavlja tudi javnosti. Tako nekako je februar že kar nekaj desetletij, bi lahko rekli, tudi njen mesec in ta dvorana tudi prostor, ki ga ima rada, ki jo poveže vedno z svojim njenim otroštvom, kajti samo nekaj korakov stran od dvorane v parku je Jožica Pavlin tudi odraščala. In to mesto, to njeno mesto Krško, ima vedno tudi en poseben prostor v njenem ustvarjanju, kajti seveda ustvarjanje je vedno povezano tudi z njeno dušo, z njenim življenjem, s tistim, kar ona sama kot oseba tudi je. In seveda likovna umetnost je tista, ki odraža osebo, odraža ustvarjalca, odraža družbo, odraža vse tisto, kar en tak umetnik, ki ima to ta talent, ki ga zna izražati, lahko predstavlja tudi širši publiki. Tokratna njena razstava je spet malo drugačna. Če se spomnimo njenih začetkov več kot 15 let nazaj, je ustvarjala v zelo nežnih tonih, je nekako izbirala zelo izrisane in zelo natančne podobe. Naprimer, 12 let nazaj je bila ena taka velika razstava njenih portretov, so jo zanimale druge zgodbe, je želela stopiti v človeško dušo. S to razstavo in z razstavo pred dvema letoma pa nekako stopa tudi bolj v ta svoj intimni prostor in je mogoče se od, kako bi rekla, oddaljila od tega, kar je želela na začetku. Se je razvila v samostojno, v samosvojo likovno ustvarjalko, ki je ni strah, da v bistvu uporablja barvo, da uporablja potezo, da uporablja eno idejo, ki jo potem oblikuje na en svoj način. In izjemno me veseli, ker je pri tem izjemno pogumna, ker kaže veliko raziskovanje za tem in seveda, ker se loteva tudi nekih novih poti na tem svojem ustvarjanju, ki jih še ni obrala. Pri tej razstavi je to najbolj barva oziroma to, kar je že pokazala do sedaj, izjemno pogumna poteza s čopičem, izjemno pogumna izbira barv, velike kontrasti, ki točno ustvarjajo tisto lepo, lepo vzdušje na njenih slikah. Tako so njene krajine, ki so tukaj pretežno
postavljene čisto ene druge krajine, jih prepoznamo, vemo, da govorijo v nekem našem okolju, vemo, vidimo, da povezujejo vodo, da povezujejo bregove, da povezujejo gozdove, da povezujejo ljudi, arhitekturo in seveda našo okolico, a hkrati seveda predvsem pripovedujejo o njej. Tako da osebno sem izjemno navdušena nad njenimi novimi deli, navdušena nad njeno svobodo, ki jo kaže v svojem ustvarjanju, vesela, ker tako pogumno stopa naprej in zelo, zelo si želim, da boste tudi vi vstopili v to njeno razstavo, da boste tudi vi odkrili te nove poti naše Jožice Pavlin in predvsem uživali z njo in se veselili, ter ji želeli, da bo še dolgo, dolgo ustvarjala in da bo še naprej tako pogumno predstavljala tudi svoje dela vsem nam.